nenavadno se je pogovarjati z nevidno publiko. Pravzaprav smo pisatelji navajeni, da imamo nevidnega bralca pred sabo, ko doma v tišini, v miru ustvarjamo in si predstavljamo, da bo to, kar mi pišemo, nekoč nekje ljudje brali. Predvsem mladi. Jaz pišem največ za mlade. Ampak nismo pa navajeni govoriti takole v kamero in si pri tem predstavljati, da imamo ljudi pred sabo. Tako da je to tudi zame nekaj povsem novega. In zdaj, seveda, če vi to poslušate, pomeni, da sem dobila publiko in se vam bom najprej malo predstavila. Ime mi je Nataša, pišem se pa Konc Lorenzuti. Imam dva priimka, po očetu sem Konc, ker je bilo včasih, ko sem hodila v šolo, lahko malo hecno, zato ker sem doma z Gorenjske, kjer konec rečemo Konc in kadar je kdo pri pouku rekel, a je že Konc? No, zdaj pa Konc. Sem jaz seveda skočila po Konc. Potem sem se poročila, pišem se Lorenzuti, nisem Italijanka, tudi moj mož ni Italijan, ampak ker živimo blizu italijanske meje, predvidevamo, da se je kdo od njegovih prednikov pred leti preselil v naše kraje. Sem pisateljica, čeprav sem bila nekoč igralka, delala sem v gledališču, študirala sem na Akademiji za radio, film in gledališče v Ljubljani, kjer sem potem postala dramska igralka, naredila sem tudi magisterij iz gledališča, iz umetniške besede, ampak nisem dolgo ostala profesionalna igralka, samo 5 let sem delala v profesionalnem gledališču, ker sem imela takrat družino, majhne otroke in sem si želela biti zvečer doma. Igralec pač zvečer ni doma. In potem, ko sem ostala doma, sem se posvetila pisanju. Ravno tako s tako vnemo, s tako disciplino in z velikim navdušenjem, kot sem se nekoč ukvarjala z gledališčem. Najprej sem začela pisati za otroke, za mlade, potem kasneje pa tudi za odrasle. Tako da moj opus, tukaj po teh knjigah se vidi, prinesla sem samo najbolj prepoznavne, je že kar velik. Mogoče kdo od vas pozna katerega izmed naslovov. Tukaj so knjige za otroke v glavnem, kdo je danes glavni, zvezek in brez zvezek, za mlajše otroke ravno prav velik, nisem smrklja, enajstnik, skrivališče za zelo majhne otroke, v dečku, ki se je skril in so ga vsi iskali, še policaji. Skril se je seveda zato, ker so se igrali skrivalnice, ampak on je mislil, da se vsi igrajo. Društvo starejših bratov. Kakšno drevo zraste iz mačka. Potem so pa tukaj že mladinski romani. Lica kot češnje. Avtobus ob treh. Avtobus ob treh je mogoče ena najbolj znanih mojih knjig za otroke in mladino, oziroma za mladino, ker je bila pred 2 leti izbrana za projekt Rastem s knjigo. To pomeni, da so jo vsi sedmošolci v Sloveniji dobili. Mogoče ste tudi vi med njimi. Govori pa o mestnem in vaškem fantu, vaški je Tine, mestni je Uroš, ki se spoprijateljita, premagata te, bi se reklo, predsodke pred tem, da recimo vaški fanti mislijo, da so ljubljanski fanti razvajeni, da samo na računalnikih visijo in ne znajo nič drugega, da ne poznajo narave, da se ne ukvarjajo s športom. Mestni fanti pa mogoče mislijo, da so vaški fanti eni kmetavzari, ki sploh nimajo računalnikov, ki sploh ne vejo, kaj je življenje. Tukaj v tej zgodbi sta se dva taka fanta, Uroš in Tine, spoprijateljila in sta eno poletje preživela skupaj. No, eno tako nenavadno nadaljevanje te zgodbe je pa v mojem najnovejšem mladinskem romanu, ki je izšel lani, 2020. To je pa roman z naslovom Gremo mi v tri krasne. Pravzaprav je nadaljevanje in ni nadaljevanje Avtobusa ob treh. Zato, ker v Avtobusu ob treh je bil glavni junak Tine in je bil tudi prvoosebni pripovedovalec, tukaj se pa ta vidik, ta zorni kot obrne, in zgodbo pripoveduje Uroš, Ljubljančan. Seveda v zgodbi srečamo tudi Tineta, ampak ne več na tak način kot v prejšnji knjigi. Pripovedovalcu Urošu se pa pridruži tudi pripovedovalka Valentina. Tako da poglavja tečejo tako, da en del zgodbe pripoveduje Valentina, drugi del zgodbe pa Uroš in potem spet Valentina naprej in Uroš naprej in se tako zgodba dopolnjuje. Zdaj vam bom kar en odlomek prebrala. Samo daleč me glejte, prosim. Nihče naj mi ne hodi blizu, ker sem hudo razkurjen.
Ušel bi skozi okno, če bi se ga v minibusu dalo odpreti in če se ne bi s tem ogrožal. Tako hudo še ni, da bi se metal ven, dosti bolje pa tudi ne. Raj razmišljam, kako bi se rešil soseda, čeprav tudi njega ne bi rad polomil. Računal sem, da bom sedel sam in imel mir, potem pa ugotovim, da je potnikov ravno toliko kot sedežev in da bom brez dvoma s kom kaznovan. Kadar sem tako tečen, mi grejo vsi na živce, še punce. Ampak vseeno bi raje fasal primerek ženskega spola kot tega, ki se mi je predstavil kot Blaž Finžgar. Prilepil se je name z vprašanjem, na katero si je že sam odgovoril. Saj imaš plac, ne? Na to mi je povedal svoje ime in priimek, kot da je prišel na razgovor za službo in mi kar brez vprašanja, ali me to sploh zanima, začel predavati o renesansi, baroku in klasicizmu v glasbi. Ker nikakor nisem mogel skriti, da ga ne poslušam, je obupal in zaspal, kar je še hujše od nevihte besed. Glava mu je omahnila na mojo ramo. Fenomenalno se počutim, res. Že brez tega sem bil zdelan, ta pa gre in se zlekne name, kot da sem njegov dedek. Mislim, lahko bi si umil lase, preden gre na tabor. Njegova glava ima von po kuhanem prhljaju, zato že pol ure tuhtam, kako naj se ga rešim. Pravkar je šel mimo en tepec, ki ga ne poznam in je rekel, srčkano, jasno, da se vsi delajo norca. Ja, bom razložil, kam se peljem in zakaj sem tako fuč. Včasih so šli fanti v vojsko, zdaj, ko je naborništvo ukinjeno, pa te pošljejo tri krasne, če se ne strinjajo s tvojim načinom razmišljanja. Tabor, torej izgnanstvo, tri krasne, organizirane kakšna komuna, ne vem točno, kako se ji reče, odklopi se ali nekaj takega, sploh me ne zanima. Itak so me v ta turistični paket stlačili na silo. Znebili so se me za 2 tedna. Mami je rekla, da me ne more več gledati na kavču. Lepo, ne? Da mati ne prenese več pogleda na svojega lastnega, nekoč ljubljenega otroka. No, za zaključek bom pa kar sama odgovorila na še nekaj vprašanj, ki mi jih običajno učenci zastavljajo na šolah, kadar pridem na obisk. Velikokrat me vprašajo, kaj počnem v prostem času in jaz jim povem, da ustvarjalci, pisatelji pravzaprav ne ločimo med delovnim in prostim časom. Ko v prostem času hodimo, kolesarimo, kvačkamo, kuhamo in delamo take stvari, ki jih imamo radi, vedno razmišljamo tudi o tistem, kar v tistem času pišemo in obratno, kadar imamo delovni čas, včasih obe smo perilo, skuhamo, pokličemo zobozdravnika in odgovarjamo na elektronsko pošto. Velikokrat me otroci vprašajo tudi, kako živim, kako se preživljam in ali dovolj zaslužim. In pri tem jim vedno odgovorim, da pravzaprav zaslužim toliko, da lahko preživljam svojo družino. Moje bogastvo je pa v tem, da imam 5 otrok in da delam tisto, kar sem si vse življenje želela. Bogat je torej tisti, ki z veseljem opravlja svoje delo. Čisto za konec vam bom pa povedala še, zakaj se mi zdi pomembno brati. Zakaj jaz berem? Mislim, da beremo zato, da ne bomo postali tepci. Slišala sem, da če ne beremo, da se nam pravzaprav možgani začnejo manjšati, to so odkrili znanstveniki. Jaz se sicer za znanost ne zanimam, ampak to pa verjamem. Zato, ker ko beremo, ves čas delujemo, smo ves čas aktivni in se učimo, ne da bi se zavedali, da se učimo. To ni zoprno učenje, ampak učenje, ki te potegne vase in ga pridobivamo spontano. Če torej berem, se učim jezika, spoznavam tuje svetove, ki jih še ne poznam, spoznavam ljudi, njihove odnose, drugačne ljudi od sebe, spoznavam njihova čutenja, njihove misli in tako ogromno izvem o svetu. In zato jaz nikoli ne neham brati in rada bi rekla tudi vam, nikoli ne nehajte brati.